Kraški ovčar je inteligenten pes z močno osebnostjo. Je dober čuvaj, predan lastniku, ki si je tudi prislužil njegovo zaupanje. Na lastnika se dobro naveže. Nezaupljiv je do tujcev, zato potrebuje zelo zgodno socializacijo, da bi postal dober družinski pes. Do nepravilnega grobega ravnanja je zamrljiv in tega dolgo ne bo pozabil. Kraški ovčar je delovna pasma in izreden čuvaj. To ni pes za stanovanje, potrebuje zelo veliko prostora in gibanja. Zelo dobro se počuti zunaj, mraz mu ne dela težav. Potem, ko pridobi zaupanje, se bo dobro razumel z drugimi psi in živalmi. Ovči trop, v katerem živi, razume kot svoj trop in ga bo zvesto branil pred selivci. Za svojo velikost živi dolgo, saj lahko brez težav doživi 14 let.